V okviru obiska v omenjenih inštitucijah smo se danes pogovarjali, kako se pripraviti na jesen. Tako da smo govorili o cepljenju, o strategiji cepljenja, o vlogi osebnih zdravnikov pri doseganju vsakega posameznika, da ga pridobimo za to, da se cepi, in pa seveda vloge zdravstvenih domov pri tem, da seveda cepilni centri zmorejo v ta zalogaj cepljenja. Potem smo govorili tudi o samotestiranju, ki se v naslednjih dneh uvaja najprej v srednjih šolah, kasneje tudi v osnovnih šolah, kajti tudi to je pomemben moment, katerega logistiko poskušamo postaviti v teh dneh, da nas seveda v jeseni ne bi presenetila epidemija in da ne bi ad hoc uvajali kakršnih koli ukrepov, temveč da jih načrtovano uvedemo v kontroliranih pogojih, zato da kasneje nimamo težav. Ko govorimo o ukrepih za jesen, je seveda pomembno, ko govorimo o samotestiranju, da poudarimo to, da ključen ukrep javnozdravstveni, s katerim si omogočamo odprto javno življenje in vse, kar smo poznali pred epidemijo, še vedno cepljenje. V nadaljevanju naj povem, da smo seveda izpostavili tudi pomen digitalizacije v slovenskem zdravstvu, kajti ravno ta epidemija je ponovno pokazala, kako pomembno je, da pospešimo projekte na tem področju, in ravno v okviru Nacionalnega laboratorija za okolje, zrak in hrano smo se pogovarjali o njihovem prispevku in prizadevanjih, da v najkrajšem možnem času pridejo na brezpapirno poslovanje. Poleg tega seveda smo govorili o aplikaciji Zavem. Aplikacija Zavem omogoča prijavo na cepljenje, vendar pa, kot bomo probali predstaviti širši slovenski javnosti, omogoča tudi bistveno več. V bistvu gre za oblikovanje digitalnega kartona vsakega prebivalca Slovenije, ki že danes praktično deluje in vsebuje podatke, ki so jih javni zdravstveni zavodi oziroma deležniki v zdravstvu posredovali v ta sistem. In prav je, da seveda v bližnji prihodnosti čim širše začnemo uporabljati ta portal. Kajti ne nazadnje je tudi izhodišče za dostop do tako imenovanega digitalnega zelenega potrdila oziroma COVID potrdila. Ko govorimo o digitalizaciji, ne smemo spregledati prizadevanj epidemiologov, da bi čim bolj široko uveljavili vseeno tudi aplikacijo Ostani zdrav, in tudi tukaj so naša prizadevanja široka in teh prizadevanj nismo opustili in so verjetno izrednega pomena v primeru poslabšanja epidemije v jeseni ter tudi v okviru sproščanj določenih ukrepov. Ne smemo prezreti tudi vseh prizadevanj v okviru Nacionalnega inštituta za javno zdravje oziroma Centra za nalezljive bolezni, da v teh dneh z vsemi napori poskušamo postaviti tudi širši klicni center, s katerim bomo bolje odzivni in s katerim bomo dosegli širšo populacijo v primeru epidemije v jesenskem valu, tako da tukaj so napravljeni pomembni koraki in pomembni napori, in verjamem, da v teh poletnih mesecih uspešno Nacionalni inštitut postavi tudi ta del, ki je zelo pomemben za obvladovanje epidemije oziroma za sledenje stikom. Naslednje, kar je pomembno v teh dneh in je bilo izpostavljeno na Nacionalnem laboratoriju za okolje, zrak in hrano, je za doseganje zadostnih kapacitet pri izvajanju testov za COVID, in seznanil sem se z novo aparaturo, ki se je v teh dneh prejeli oziroma dobili na Nacionalnem laboratoriju za okolje, zrak in pa hrano. In dejstvo je, da na ta način bo Nacionalni laboratorij sam v primeru poslabšanja epidemije zmogel tudi do 8000 PCR preiskav dnevno na nacionalnem nivoju. Ko govorimo seveda o vlogi Nacionalnega inštituta za javno zdravje in pa vlogi Nacionalnega laboratorija za okolje in zrak, je potreba podariti njuno nacionalno vlogo, ki izhaja že iz imena. In zato je prav, da smo danes široko govorili o mreži,
o bodoči mreži teh dveh inštitucij in tudi o sredstvih, ki so zagotovljene v trenutno objavljenem zakonu o zagotavljanju sredstev za investicije v zdravstvo v obdobju 2021-2031. Sem izredno vesel vseh prizadevanj župana mestne občine Maribor, kajti lahko z veseljem ugotavljam, da si lokalna skupnost močno prizadeva, da bi na širšem območju regije, se pravi v Mariboru, zagotovila ustrezen zdravstven sistem, tako na primarnem nivoju, sekundarnem in tudi terciarnem nivoju, ter tudi ustrezne in zadostno število izobraževalnih inštitucij, ki bodo dale podlago za bodoč družben razvoj.